Moje ime je Špela Miroševič in sem raziskovalka. Pomagam onkološkim bolnikom pri večanju njihove kakovosti življenja. Sem pa tudi mama 20-mesečnemu fantku Urbanu, kateremu so diagnosticirali redko genetsko mutacijo. Urban se je rodil kot popolnoma zdrav fantek. Samotom se nama niti sanjalo ni, da bo naša družina šla čez to, kar smo doživeli v zadnjem letu. Ko sem Urbana odpeljala na pediatrični pregled, sem zdravnici povedala nekatere stvari, katere so me skrbele. Pri 3 mesecih še vedno ni držal glave. In da je včasih, ko je bil utrujen, da je imel take nenavadne vzgibe. Pediatrinja ga je pogledala in takoj rekla, da je nekaj narobe z njim in da je vzrok najverjetneje v njegovih možganih. Urban je bil diagnosticiran s CTNNB1 sindromom. Gre se za sindrom, kateri je najpogosteje napačno diagnosticirana cerebralna paraliza, za hudo razvojno motnjo, katera povzroča, da otročki ne hodijo, ne govorijo, ne razumejo. Otroci s tem sindromom živijo po celem svetu. V tem trenutku žal ne obstaja nobenega zdravila, katero bi jim pomagalo, ampak imamo rešitev. S študiranjem Urbanovega gena in iskanja vseh možnih rešitev ter povezovanja z ostalimi raziskovalci po svetu sem našla pravo ekipo ljudi, kateri danes že pripravljajo gensko terapijo za Urbana in vse ostale otroke s tem sindromom. Naša družina je že financirala raziskave za prvo leto, a to je 2-letni projekt, tako da potrebujemo še več denarja za financiranje klinične študije in drugega dela raziskav. Pred vami danes stojim kot mamica, polna upanja, da Urbanu, naši družini in ostalim otrokom s tem sindromom pomagate. Kakršnekoli pomoči bomo veseli. Če le lahko, prosim, donirajte. Zelo boste pomagali pa tudi tako, da to objavo delite, saj boste na ta način povečali ozaveščenost tega sindroma. Hvala.